Javljamo se vam ispred dvorane Tabor, kjer ravno kar snimamo film Dumine. V ozadju vidite Tonija Poljanca, mentorja pri projektu, Ludvika Rodiča, režiserja. Zaenkrat ga še ne poznate, ampak v prihodnje boste še slišali o njem. Na moji desni sta Žaklina in Anita, ravno kar ste v maski, oziroma Žaklina je v maski. Pa na maski. Za kamero se nahaja Peter, naš statist, frizer, pomočnik, podpornik. Na levo od mene so dve statistki. Skratka, mislim, da je 9.10. snemalni dan. Zaenkrat smo veliko materijala posneli. Veliko je kvalitetnega materijala, ene par stvari mogoče bomo mogli kaj popraviti. Ponoviti sem tega ne režiserju, ki še ne ve. Sicer pa snemat bomo do konca avgusta, potem gremo počas v montažo in tako naprej, tako da filmo, ko pričakujete konc leta 2017. Upam, da bomo z njim zadovoljni, da boste z njim zadovoljni vi in da bo zaokrožil po slovenskih in tujih filmskih festivalih. Danes snemamo prihod Luke pa Lane v šolo. Trenutno delamo make-up. Luka se bo zadi snema. Likar smo naredili lini make-up. Tako cool se ne vidi na tej kameri. Zakaj mi tako? Cool minimalen. Zato, ker njena vloga nima toliko make-upa nikoli. Zakaj? Jaz ne znam govoriti. Ok, čau. Ok, wait. Spomnim sem za dela, pomagam kar nekomu ne bo snima. Ok, to bo nekaj tam. Wow. Ok, zato se sem dol pogled, tako, kakor si naravno spregledal, pa sem nazaj gor. Ok, pa moj dramatično. Udejte se. Snemali dal 11. Snemali dal 11. Dejte pogledaj. Kaj ljubav nikaj. Snemalni dan, številka 11. Danes z nami Miss Slovenije 2014, Tina Glavič. Novak. Tole je naša igralka Lana. Tudi naš igralec in pa seveda najboljša scenografka. Scenografka. A ti si vedel, da postavljam sceno? Ja. Misliš vizažistki? Tudi naše mične gospodične. Neverjetno, selfiji padajo eden za drugim. Režiser počiva, kaj ti bil je kar 3 ure na soncu. Kaj bi čist res? A, ful sem lepa, lejka sem mi ustnice zrasle. Oh my god, haha, koliko sem lepa. Oh my god, dej hiter bom naredila enega račjega selfija. Ha, ha, ha. Kaj ta rači selfie? Koliko sem lepa. Žaklina še kar ni obupala nad tekenjem oziroma jemanjem račjih selfijev. Ja, pa si bila se skos slika. I don't do that. Ona se skos slika, majke mi. Jo! Majke mi. Nikol! Ja, ti si skos! Da še enkrat več šta nikol. Nikol! Ampak kaj boš pa res nadirala, še pol men outfit slikala, prosim. Danes z nami tudi režiser Ludvik Rodič. Kakšna spremna beseda mogoče? Ne. Novene besede, malo je sramežljiv, pa nič ne de. Da bo vlogala. Boris. Čau. Eto hvala mi se res na vse ti... In kje sem zdaj? Evo te. Vlog? Številka 2. Moj drugi vlog. Moj prvi vlog. Živo. Klemen. Čau. Živo. Boris. Kako uživaš v svoji vlogi? Definitivno se počutim neverjetno dobro in mislim, da se tako počutijo tudi vsi moji soigralci. Kaj hočeš reči, da se dobro počutimo ob tebi? Ja. Kaj pa dejstvo, da si glavni igralec, a ni to tako malo ubijajoče oziroma moteče za nas druge igralce? Bi znalo biti pa vendarle. Ni problema. Ni, ali? Mislim, da si prav precej tako... Socijalen človek, pa vse razblini ta meja med glavnim igralcem in
In pa pač navadnim, tako rekoč navadnim igralcem. Tako rekoč navadnim igralcem, res se strinjam se s tvojimi trditvami. Dej, a sam pogledaš, da so oba dva v kadru. Sta, a veste vam? Ne, ne, morava, blok je, blok... Blok se snima sama, ne? Ja, ne, ja lahko drug sam. Ne, moj sam. Ja, pa sam, ok, dobro. Lahko nastavaš kam, da nekaj postoja, veš. No, lahko da ti snimaš. Torej, roka je malo lažje zdaj. Aj, je lažje. Držati zdaj. Kaj bo te povedala? Sam svojo moralo. Svoj ego. Sam svojo moralo. Ne vem, zdaj bom povedala kakšne lepe pesmi. Pesmi? Pesmi, oziroma verzi iz kakšnih knjig, iz pesmi. Citate, jaz žal ne znam. Velik berem, priznam. Ampak znam pa ne. Velik berem, priznam, ampak citato pa žal ne znam. A, priznam pa žal. Mogoče bi lahko naredili kakšne vaje za... Za? Guruja, oziroma jaz sem guru in lahko vam pokažem, kako sem prišel do svoje spiritualnosti. No, povej. Prvo, je potrebno, da si pustimo dolgo frizuro, tako kot ja, to delam jaz in tako kot to dela Boris. Malo dolge frizure in potem se začne vse z dihanjem. Počnemo, da vam oj, čau. Danes je ta najen vlog in danes bova... Ne, se še isti posnetek. A je še isti posnetek? Ja, ti si dej spiritualnist. A ja, okej. Okay. Žal, Klemen, mora se zut čevle, da lahko se počutiš. Slaba sklaba je, nime všeč. Ampak ne bom se premaknil, da bi bila boljša. Sprostite svoje notranje duhove. Začutite energijo vesolja in jo podajte naprej. Malo zanaša. Čau, pomahi.